Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Aktualno. Naš današnji gost je gospod Roman Ladislav Ratkaj, direktor Splošne bolnišnice Murska Sobota. Lepo pozdravljeni in dobrodošli. Lep pozdrav. Kako se počutite? Malo deževno, ampak... Ja, malo je deževno. Malo vpliva na razpoloženje, ne? Vreme pač primerno tudi, bi rekel, času, v katerem smo zdaj, tako da... Zdaj bo trenutno še verjetno kaj hladneje, tako da bo še slabše. Ja. Se moramo navaditi, ne? Počasi na takšne vremenske razmere. Splošna bolnišnica Murska Sobota je ena najpomembnejših, največjih ustanov v Pomurju. V tem letu pa obeležuje tudi, oziroma praznujete en pomemben mejnik, 130 let delovanja bolnišnice. Ne? Drži. Letos praznujemo 130 let delovanja bolnišnice. Tako kot ste rekli, to je eden izmed največjih subjektov v Pomurju. Zanimivo bi bilo recimo takrat, ko so leta 1893 ustanavljali bolnišnico, se verjetno niso niti zavedali, v kaj bo ta bolnišnica prerasla. Sedaj je to več kot 1200 zaposlenih, tako da mislim, da se upravičeno moramo spomniti na ustanovitelje in na vse tiste čase, ki so minili od začetka pa do zdaj, do leto, se pravi vseh teh 130 let in da jih tudi primerno obeležimo. No tako, vi ste se zdaj v tem letu oziroma v zadnjih tednih tudi ozrli nazaj za vsemi dosežki. Pogledali ste na pot, ki ste jo doslej že prehodili, pa mogoče, če začneva, kakšna predstavitev, kaj vse ste pripravili za obletnico, pa kaj vse vas še čaka? Za obletnico smo že pripravili otvoritev razstave, ki poteka v pokrajinski študijski knjižnici v Murski Soboti. Tam smo naredili lepo razstavo od začetka do današnjega dne, kako je vse potekalo, od tistih prvih korakov, ko so zbirali, bi rekel, tistih 60 tisoč forintov za prvo bolnišnico, ki so na to ustanovili, pa vse do današnjih časov, ko pač bolnišnica, ki je v Rakičanu, pač v vsem obsegu in vsej velikosti, veličini, kot sedaj obstaja. Tako da tam so na razstavi praktično tudi vsi dokumenti in pa tudi vsi rekviziti oprema, ki smo jo našli in ki je zanimiva za pogled, da se vidi, kako je bilo na začetku, kako je bilo nekje vmes in kako je sedaj. Drugo, kar pa je, bomo obeležili 15. decembra, ko pride tudi k nam predsednica države, ko bomo imeli slavnostno reko akademijo in mislim, da je potrebno, da to obeležimo na takšen način, kajti 130 let je pa res lepa obletnica. Ja, sigurno. Ampak izdali ste tudi zbornik, ne? Ob vsem tem pa mogoče, kaj vse se najde v njem? Tudi zbornik smo izdali, tudi bo na tej 130. obletnici bil tudi na razpolago, tako da se ga lahko bo vsak ogledal, tudi vzel. Praktično predstavljamo od začetka do letos in pa tudi predstavljamo v zborniku tudi vse naše oddelke, vse naše zaposlene, ki na nek način ustvarjajo to celotno bolnišnico, seveda tudi skupaj s pacijenti, ki prijejo k nam. No, ste mogoče uspeli prebrati kakšno od teh srčnih zgodb? Se vas je mogoče katere posebej dotaknila? Pa tu je toliko zgodb, recimo v zborniku, kajti zbornik ima okrog skoraj 140 strani. Zgodb je ogromno. Ne? Takrat, ko začneš, tudi jaz sem pisal pač nek nagovor in to je zelo lepo. Takrat se začneš tudi razmišljati, kakšni vsi dogodki so potekali v teh 130 letih. Ne? Koliko je tu bilo nekih interakcij med zdravniki, zaposlenimi, med drugim medicinskim osebjem, kaj vse se je v tem času zgodilo. In to je, število teh dogodkov je seveda ogromno in prav je tako. In zato ravno je ta zbornik, ki je ena taka, bi rekel, en takšen skupek, kjer se tudi vidi, kaj vse se dela in kaj vse se je tudi zgodilo v tem času. Se mi je zdelo zanimivo, enkrat prej, pred nekaj meseci ste rekli, da ste bili pač doslej na eni strani, sedaj ste na drugi strani, ne, bolnišnice, sedaj ste na čelu. Tako da ja, verjetno vidite potem tudi eno drugo plat, ne? Drži. Prej sem videl
samo eno plat, in sicer to je strani pacijenta. Čeravno jaz nisem bil, pa še zdaj nisem nek na srečo nek pacijent, kajti nisem bil dosti krat v bolnišnici. Sedaj pa vidim tudi drugo plat, se pravi plat strani zdravstva. In moram povedati, da v tem času sem, moja ugotovitev je, da zdravstvo v Sloveniji je zelo kvalitetno in na zelo visokem nivoju. Tako. Zdaj omenili ste slovesnost 15. decembra. Se bo odvijala v gledališču Park Murska Sobota. Slavnostna govornica, predsednica republike, potem bi mogoče še kaj izpostavili, kaj vse se bo še dogajalo, če nam lahko izdate. Ja, slavnostna govornica bo predsednica države, prisotni bodo tudi vsi drugi ugledni gostje, da ne bom našteval, da ne bom koga pozabil slučajno. Tako da ja, bo ena predstava, ker bo ena pač predstavitev naše bolnišnice tudi skozi čas. In mislim, da bomo na zelo lep način predstavili to obdobje, kajti 130 let je res dosti in moramo se tega na lep način tudi spomniti. No, res. Ampak kot marsikatera druga bolnišnica, tudi pri vas se soočate z nekaterimi izzivi. Trenutno je vaša največja potreba koronarograf, ne? Drži, koronarograf. Tako. In ob tej priložnosti ste se odločili za dobrodelno akcijo, tudi svoje poslovne partnerje ste pozvali k temu, da namesto poslovnih daril darujejo finančna sredstva za nakup tega aparata. Mogoče je kakšna beseda o tem, zakaj, kaj je sploh to, zakaj je to tako pomembno za vas? Drži, zelo pomembno je to, predvsem za pacijente, ki doživijo infarkt oziroma ki imajo zoženje žil pri srcu. Ne? In gre za kvaliteto življenja, gre za reševanje življenj. Ta aparat je pri nas trenutno nujno potreben, tudi zaradi pač kvalitetne obravnave vseh pacijentov, da imajo tudi naši pacijenti tu pri nas v Prekmurju to možnost. To delamo in delamo zelo dobro. Tako da ja, poklicali smo naše poslovne partnerje, da pač, ker gre se bliža se konec leta, da premislijo, da mogoče v izogib, da pač daril pač darujejo za ta naš aparat, ki ga nujno potrebujemo. In poskušali bomo zbrati čim več denarja, kajti aparat je precej drag. In potem razliko pa bomo pač poskušali na drug način še pokriti in priti do tega, kar potrebujemo. Koliko pa stane en tak aparat? Pa ta številka je približno okrogla, okrog milijon evrov, tako da ja, je visoka številka, ampak za začetek smo rekli, gremo tako, potem pa, da pridemo čim prej do njega. Tako smo se odločili, da tako začnemo. So že zelo pozitivni odzivi, tako da že imamo en primer, ki je pač verjetno bil tudi sam deležen tega verjetno reševanja življenja, ki je tudi že nakazal, bi rekel, lep znesek denarja, kajti tisti ljudje, ki to rabijo, se najbolj zavedajo, kako pomembno in kako potrebno je recimo to pri reševanju življenja. No, tako, pa imate mogoče že kakšen aparat ali pa je potreba po drugem? Imamo že tudi aparate, ampak gledajte, aparati so različni, tudi starost je različna, tako da ja, nujno potrebujemo ta aparat. Tako se mogoče tudi pacijenti odločajo oziroma morajo, so primorani kam drugam iti, iskati? Ne, koronarografijo mi že opravljamo, zelo kvalitetno, ampak potem seveda, no, aparat ima boljše sposobnosti, boljšo kvaliteto, lažje, vse se da narediti. Tako, vsaka bolnišnica mora skrbeti, ne, oziroma bi bilo potrebno, da gre v korak s časom, ne, da posodablja svojo opremo, to je nujno, ne? Drži, ker če hočemo postati sodobna bolnišnica oziroma če hočemo stati, to tako bom povedal, moramo seveda tudi pri opremi iti v stik s časom, ne, tako da tudi, ko pridejo recimo k nam zdravniki iz drugih bolnišnic, pravijo, da smo
da imamo tak dober nivo tudi glede opreme, tako da nič ne zaostajamo. Ampak samo majhen zaostanek te včasih že zelo dosti pomeni, tako da mi hočemo, da so naši ljudje kvalitetno obravnavani zdravstveno in seveda zaradi tega to tudi vse potrebujemo. No pa sedaj ob tej priložnosti mogoče še kakšna beseda, kako lahko podjetja ali pa posamezniki prispevajo finančna sredstva za nakup koronarografa? Seveda, finančna sredstva lahko prispevajo z svojo donacijo, tudi naša številka transakcijskega računa, tja nakažejo. Mi imamo kar nekaj donacij, tako da mislim, da z te strani in tehnične strani ne bo problemov glede nakazila. No, zdaj tukaj se bo prepričana sem spet izkazala tista človeška solidarnost, želja, ne, kako ljudje radi preskočijo na pomoč, ne, ko je to potrebno. Drži, jaz recimo, ko sem gledal to 130 let, ne, jaz sem že na začetku omenil, recimo začetek je bil, da so recimo pobirali teh 60 tisoč forintov, takrat je bila še ogrska, ne. Recimo lahko se spomnimo nekje od leta 1976 do 1980, ko sta bila dva referenduma in da skrajšam zgodbo, tudi takrat so 80% sredstev za splošno bolnišnico Murska Sobota zbrali prebivalci pomurske regije, 20% pa je nekje še prišlo s preostale Slovenije, tako da ja, večinoma se je ta solidarnost pokazala vedno, da je na zelo visokem nivoju. Tako. Zdaj nekaj me zanima še glede razstave. Ne? Ti predmeti, koliko teh stvari je razstavljenih mogoče za vse tiste, ki še niso imeli priložnosti, da bi si ogledali? Ja, mislim, da je najboljše, da si kar sami ogledajo. Je pa zanimivo, ko vidiš recimo tiste injekcije, ki so se nekoč uporabljali in kakšne so danes. Tako da malo se te kar strah, kako se to, kako je bilo nekoč, ampak je pa zanimivo pogledati, da se vidi, kakšen je bil recimo napredek v tem času. No, pa kje ste pa vse to hranili, te predmete? Pa imamo po naših arhivih še dosti drugih predmetov, to smo dali tisto, kar se nam je zdelo najbolj, bi rekel, pomembno oziroma nek najbolj zanimivo za obiskovalce. Tako da predmetov je še več, ampak je bilo premalo mesta, da bi vse to spravili se. Ja, sigurno. Ja. Koliko časa pa je potrebno, da se ena taka razstava pripravi? Pa moram povedati, da to razstavo smo nekje začeli pripravljati pred več kot 3 meseci. Velika zasluga gre tudi pokrajinski študijski knjižnici, njeni direktorci, kajti nekako ona se je tudi spomnila, da bi lahko to naredili, ne? Potem smo pa seveda takoj se povezali, pristopili k temu in moram povedati, da smo zelo zadovoljni, kako je bilo to narejeno. No, tako pa so avtor razstave tudi gospod Albert Halas, ne, iz knjižnice. Tako da. Gospod Albert Halas je naredil res perfektno zgodbo, vse te arhivske podatke, ki jih je pridobil. Mislim, da je dosti teh podatkov novih, nekatere smo tudi mi imeli, ampak on se je potrudil maksimalno, seveda s svojo strokovnostjo mu je bilo to tudi toliko lažje. No, zdaj res počastitev tako, kot je treba, se pravi razstava, zbornik, slovesnost, da še enkrat spomniva, 15. decembra in seveda še mogoče kakšno sporočilo našim gledalcem. Naj spomniva, se pravi, zbirate sredstva za rentgen, ki rešuje življenje, ki je zelo pomemben za bolnišnico in za celotno skupnost. Drži. Še enkrat bi poklical, da res vse, ki se jim zdi pomembno, da nekaj daruje za zdravje, ne, da pač pristopijo k akciji. Mi obljubljamo, da bomo ta aparat uporabili čim bolj smotrno in za čim bolj učinkovito, da bo rešil še verjetno mnogo življenj in da bo recimo tudi že kot diagnostika marsikaj tudi mogoče preprečil in zaradi tega vsekakor hočemo nekako tudi naši pomurski regiji zagotoviti eno še kvalitetnejšo, bi rekel, storitev na tem nivoju. Tako. Hvala lepa, gospod Ratkaj, da ste se nam pridružili. Iskrene čestitke vam in celotni ekipi ob tem res neverjetnem jubileju.
Želim vam uspešno izvedbo, slovesnosti vsega skupaj pa seveda, da bo, da bodo sredstva prišla tja, kamor morajo. Ne? Najlepša hvala. Hvala lepa. Spoštovani, hvala, da ste bili z nami. Ostanite v naši družbi še naprej in se vidimo prihodnič. Nasvidenje.